Ljudje so v sled slabšega gospodarskega in socialnega stanja v državi v negotovosti, zato se teže odločijo za nakup nepremičnin. Največji padci cen so vidni v segmentu stanovanjskih hiš in gospodarskih poslopi, medtem ko stanovanja še kar ohranjajo cene, oziroma so te manj padle, pravi Blaž Čampa. Na Dolenskem je ta korekcija cen, se pravi, padec cen še najmanjši. Tukaj je zelo nizka ponudba, se pravi, se ne gradi, pa tudi kupna moč je predvsem visoka še, na primer v ostali Sloveniji, tako da je nasploh situacija bom rekel z vidika kupcev najslabša, ker so cene najmanj padle. Drugače pa je v Posavin Beli krajini, kjer je popraševanje po nepremičninah manjše, dodaja čampa. Kupci so V glavnem eh, mladi pari in mlade družine, ki rešujejo svoj prvi stanovanski problem, eh, pogosto pa se pojavljajo tudi starejši upokojenci oziroma ljudje pred upokojitvijo, ki svojo večjo nepremičino, ki je eh, z vidika vzdrževanja draga, menjajo za manjšo. Manj je tudi investicijskega dela, torej vlaganja prihrankov v nepremičnina, podarja Čampa, ki letos na nepremičninskem trgu ne pričakuje velikih sprememb. Morda bi svoj faktor lahko odigrale banke, ukolikor bi na trg sprostile te nepremičnine, katere so pridobile od propadnih gradbenih podjetij oziroma investicijskih družb. E, tega bi bilo veliko, ampak moje mnenje je, da bi se ta odrast se na cene poznal zgolj na lokalni ravni. Kot pravi čampa, prodajo največ stanovanj, ki so cenovno dostopnejša, manj pa stanovanjskih hiš. Tudi zemljišča, komunalno opremljenih je naprodaj malo, gre do slabšo promet.